lahko rečem posvečeno današnjim ljudem, vključno z nama, ne? Homo stupidus. Ja, vsem, ne? Predvsem pa cerkvi, pa politiki, pa vsem dreku, ko nas svinja, pa možgane pere, pa špuka po nas, pa dela hlapce še večje, ko smo, skratka, da, boc, prav imaš. Lej, zdaj se pa cajte nama malo počas zmanjkuje, deva se skoncentrirati na današnji koncert. Res je to, lahko rečeva, zbirka top of the top metala začetka 90. To so bendi, ko so stari okrog 20 let, več ali manj vsi trije, ne? Se pravi Železo, Beton, Sarkazm, Interceptor, mislim, da so Sarkazmi najstarejši, pol so Železo, Beton, Interceptor so pač najmlajši, čeprav... Ampak najtežji. Ma najtežji. No, morava priznati, da najtežjega pevca, no. Morava priznati, da zdaj imamo zelo heavy intervju, ne. Danes je težko. Pod 100 kil klele noter ni. Oba z liftom se ne moramo prekovati gore do studija. Pod 100 kil klele ni, ne. Ja. Kaj lahko pričakujemo danes? Ja, danes lahko pričakujemo vse največje hite od Interceptor, mislim, da tudi od ostalih bendov. Ne vem, če je 50 karče na razpolago, skratka, koncert bo po vsej verjetnosti razprodan. Nismo povedala, kje. Poveva, to je danes v Ortu in poleg tega sploh ni drag, 6 evrov, ne? 6 evrov, ampak pazi to, stari, prvih 150 6 dobi... evrov, prvih 150 ljudi dobi brezplačni CD, kompilacijski, na katerem so pač po dve skladbe od vsakega benda, ta CD dejansko košta 6 evrov, pa je karta za stoj, ne? Taka tako. Scena je. Mislim, to je... Sam narod tega ne ve, ne? Pošteno. To je pošteno, veš, pošteno, in dejansko razprodan v enem dnevu, v parih dneh razprodana naklada CD-ja je uspeh. Tako. Za slovenski metal, za slovenski benda. To še Hijena zblazne ne more. Ne vem, kva Hijena dela. Hijena prodaja na svojih velikih koncertih, oziroma ne prodaja, tala jih. Tako. Mi smo jih pa prodali, dali smo karto za stoj, se pravi, koncert imate dejansko brezplačno, kupili ste pa CD. Pridite danes v Orto bar, noben mu ne bo žal, ne pa čaka, da bo ura 9, ker ob 9 verjetno ne bo več kart. Bo že prepozno. Deva reči ena stvar, famous last word. Veš, vedno moramo končati z intervjujem s famous last word. Recimo, pa bi prosil, imam, če mi daš pod napis, zato ko ne razumem. Jaz recimo imam v, na mojem e-mailu, ne, imam podpis, ne, Dirty Mart is a joy forever. Ne. Ker me sicer pol grdo gleda razne ljudje, ki profesionalno cep nekvama što, ne, ampak to so tiste zadnje prave besede. A imaš kakšen boljši geslo? Bolj nas bo te fukal, več nas bo. Graveyard Metal is back! Tako, torej, to je bil Grega Čulk iz Interceptorjev danes večer v Orto baru za borih 6 evrov, prvih 150 dobi zraven še CD. Vidimo se tam. Živijo! Boj! Intervju Radija Študent.